Jaz sem Iza Cimerman, sem dijakinja srednje zdravstvene šole, obiskujem 4. letnik. Odločila sem se, da sem pridem v bistvu, ker se mi zdi, da dijaki že v osnovi, že v 1. letniku, ko se vpišejo sem, morajo imeti to vrednoto, da imajo neko spoštovanje, neko željo do pomoči sočloveku. In meni se zdi, da nas te vrednote tudi najbolj povezujejo. In zdi se mi, da tudi profesorji niso tako kot povsod, veliko bolj so človeški in se opase, da smo na zdravstveni šoli, da so tudi oni mogli čez take in drugačne stvari, čez neko prakso in so že veliko videli in doživeli. Ko gremo upravljati prakso, imamo kar velike izbire, ampak potem, ko ti enkrat prideš v klinično okolje, moraš se znati zorganizirati. Prvi teden je mogoče malo težje, že zaradi tega, ker si tudi ti na novo, moraš za skoraj vsako drugo stvar vprašati, kje je pa to. Ampak polka se pa enkrat ulaufaš, je pa vedno boljši. In na koncu meseca, ko moraš iti, je kar malo tako škoda, ne bi še šel, tudi oni bi nas kar tam obdržali, ker jim tako primanjkuje delavcev. Tako da poti so odprte. Dobro jutro, kako ste? Glede na to, da sem toliko zagnana že na tej šoli in mi je uspelo v bistvu pridobiti dosti točk, da se bom lahko klele na zdravstveno fakulteto vpisala v Ljubljani, kar pomeni, da me najprej čaka diploma. Potem pa bom šla pa za specializacijo kot inštrumentarka, kar pomeni v bistvu, da bom jaz pred operacijo bom mogla vse pripraviti, prešteti točno, koliko je pripomočkov in potem bom tako med napetimi operacijami bom lahko podajala inštrumente potom. Res je, da je to zelo, zelo odgovorno delo, ampak jaz ga bom sigurno resno vzela, ker me to res, res veseli. Sem Karolina Jenko, poučujem na srednji zdravstveni šoli strokovno-teoretične predmete in pa praktični pouk. Poučujem skoraj 20 let in s ponosom lahko povem, da po vsem tem času še vedno učim z velikim veseljem. Praktični pouk učim v Domu upokojencev Poljane. Moja vloga, ko pridejo na praktični pouk, je predvsem v tem, da jim pomagam pri prilagajanju na drugačne, na realne pogoje, da jim pomagam pri komunikaciji s pacientom. Običajno smo v življenju navajeni, da se pravzaprav starejši, odrasli obračajo na mladino, pa jim postavljajo razna vprašanja. Tukaj so pa mladi postavljeni v drugačno vlogo in morajo pravzaprav sami voditi pogovor, sami dati pobudo za pogovor in morajo kar pokazati precejšnjo mero obzirnosti, empatije, razumevanja, tolerance, pa še marsikaj drugega. Na naši šoli se zelo goji kultura prostovoljstva in pravzaprav daje našemu pedagoškemu procesu posebno dodano vrednost. In tukaj je zelo pomembno vključevanje dijakov. V Domu upokojencev dijaki sodelujejo pri raznih akcijah, kot so pohodi z vozički po Ljubljani, miklavževanje, silvestrovanje, včasih tudi na kakšni drugi prireditvi, ki pravzaprav temu rečemo, da poskrbijo za življenjske aktivnosti, ustvarjalna zaposlitev ter razvedrilo in rekreacija. Pogosto dijake vprašam, zakaj so se pravzaprav odločili za ta poklic, ki roko na srce ni lahek. Večinoma odgovorijo, da zaradi ljubezni do ljudi. In to se mi zdi tudi najbolj ta prav odgovor. Če primerjam z ostalimi srednjimi šolami, bi rekla, da imajo naši otroci več srčne kulture, več sposobnosti empatije in več pripravljenosti poskrbeti za nekoga drugega. Samo delo z mladimi me izjemno veseli,
in mi vedno znova predstavlja en poseben izziv. Sem nepopravljiv optimist in verjamem, da v mladi generaciji se vedno najde dovolj pozitivne energije, da gre čas naprej. Nujna medicinska pomoč, prosim. Sem David Gale, prihajam iz Ljubljane, sem zdravstveni reševalec. Zaposlen sem v zdravstvenem domu Škofja Loka na reševalni postaji in ambulanti nujne medicinske pomoči. Pri nas smo dobri prijatelji med sabo, dobro vzdušje, tudi izven službe se dobivamo, povezujemo. To je zelo pomembno, še posebej pri takem poklicu. Zanimivo je, da ko prideš v službo, nikoli ne veš, kaj te bo čakalo, kakšen bo tvoj dan. Ja, v bistvu ta poklic je edini poklic zdajle, če mi daš kjerokoli izobrazbo ali pa kjerokoli možnost do kjerkoli poklica, verjetno ne bi izbral nobenega drugega. Ne vem, kaj me veseli, ta adrenalin, fantje smo dobri prijatelji, sami svoji šefi, ne vem, kaj ne rečem, res. Če bi še enkrat zbiral, bi definitivno še enkrat zbral, ne bi nič drugega hotel. Hodil sem na srednjo zdravstveno šolo v Ljubljano. V bistvu, če po prvič povem, zakaj sem se odločil, pogledal sem razmerje, kje je največ punc na kateri šoli vpisanih. Ker sem bil tak bolj živ mladostnik, sem rekel, pa grem jaz tam, kjer je največ punc, bo najmanj konkurence. In potem sem tam prestal in mi je bilo všeč in sem rad v bistvu hodil v šolo. Ja, v bistvu na srednji šoli, ko te profesori učijo, pa se ti mogoče zdi, da je to neka stvar, ki te niti ne zanima toliko. Pa pol vidiš, ko prideš enkrat na oddelek oziroma ko prideš v neko službo, recimo v primeru naše službe, si ne ti tisti, ki stoji med tem, a bo nekdo preživel ali ne bo. In potem vidiš, koliko je tistega znanja, ki so ti ga dali ti profesori, uporabnega, ko začneš povezovati vsa znanja, pa vse, kar si pri predmetih dosegel, je pa ogromen enega znanja ti dajo na srednji šoli, ker se v bistvu sploh ne zavedaš, pa pol naprej vidiš, da je veliko si osvojil. Kako, gospod? To v redu? Verjetno, če bi še enkrat izbiral, oziroma skoraj gotovo bi šel še enkrat isto pot.